Ne, nisem umetnostni drsalec. Sem Rok Morguč, svetovni prvak v deskanju na snegu. In poglejte si, kako izgleda moj dan. Dobro se je lih kar zdanilo. Ura je malo čez 7, ob 7 ponovadi začnemo s treningi. In ne na zadnje, tudi tekme se dogajajo dokaj zgodaj. Hočeš nočeš, moraš biti jutrni tip. Tekmovalec je samo vrh ledene gore, vse ostalo pa potem zelo številčna ekipa, tle na samem terenu. Imamo tudi serviserja, to je Dare Centrih, jaz mu pravim Dare Care, ker je res profesionalc, ne samo profesionalc, res tist profesionalc, ki se potrudi na maksimalno, da svojo dušo v pripravo deske. Enostavno. Dati na rodnik, da bo vse delno pripravljen za naslednji trening. Za tekmo bi se še mogel sprehoditi malo za kakšno pilo, da pa načeloma v takem snegu bi tole kar zadovoljilo. Dobro roke. V zavoj iz zavoja. Kje si imel probleme? Kjer je bila? Kje poboljšamo? Tale je tabela, peta bela, peta nova. Bela? Peta nova, ja. Iz zavoja mi gre ta malo slabi, ne? Iz zavoja ja, malo problem, se pravi, spredi tako, kot je bilo v redu. Ja. Kaj pa mogoče je pozicija, če bi šel bolj naprej na... Na front. Desko, da bi se bolj naprej postavil, se pravi, če bi jo bolj obremenil, jo manj bo vibriral, ne? Ja, sam mi je pa bolj zaustavljati začne, veš, jo imam pa preveč. Ne dobivaš brzine. Ja. Ja. Ne. Ja, pa bomo pa tukaj odzadi probali malo bolj razbrusiti. Rok! Vsekakor... Ne, vsekakor. Najboljši do zdaj, s katerimi koli sem sodeloval, pa ne sodelujem samo z borderji, ker vedno dobim od njega povratno informacijo, tist, kar se li serželi, se pravi, kako drži kanta, kako je namazana smučka, ali steče, ali ne steče. Glede tega, kje boš upravil naslednji trening, me je pomembno zaradi tega, da vemo, kaj bomo gor namazali. Tule. Tlebe. Na rogli. Na rogli. Če ti dam jaz bolj mehko, da bo temperature takšne, ko so zdaj, ni najboljši za smučko. Zdaj, ker ti bo kanti zažgala in boš imel belo, ne? To tako veš, tudi ja. Znak, da ni pravilno bilo mazana oziroma, da sploh ni bila mazana. Ampak glede na to, da je ta ledilca še relativno nova, tukaj nimaš problema. Struktura vidim, da si lepo, lepo očuval, malo je poral se, ampak ni problema. Ni večjih tistih pajl, s katerimi nekaj zaustavljajo v brzini. Jaz mislim, da v sami ekipi so izredno pozitivni ljudje, kar je tudi pomemben, da je v ekipi neko dobro vzdušje, da se vsi razumemo med sabo. Predvsem pa je to, da vsi svoje delo upravljajo vrhunsko, profesionalno in potem je v bistvu vse dosti lažje, pa se lažje iti na trening, tekmo in vse skupaj je potem enostavno lažje. To je ta hitra varianta na terenu. Ti treba nekaj večje poškodbe delati, se pa naredijo v servisu. V bistvu je Rogla, kar se tiče deskanja, zelo naklonjena mu. Ne nazadnje tle gostimo svetovni pokal in tudi treninge nam v bistvu celi reprezentanci omogoča prav na Rogli. In dejansko se vse, kar se tiče bordanja, dogaja tu na Rogli. Skratka, Rogla je za bordanje. Rok je izredno prizadeven fant, ki vidi cilj in mu je pripravljen slediti. To pomeni, pripravljen narediti vse, dobesedno vse, zato da pač uresniči svojo željo in to je biti čim boljši border. Ne? In ne, ni prizanesljiv do sebe, seveda pa tudi ni prizanesljiv do ljudi, ki z njim dela. Ne? Meni je pri njemu to ok, ne? Zato ker dejansko se ne umika, se ne izmika, ne išče izgovorov, ne? Ampak je zelo fokusiran na cilj in dejansko naredi vse za to, da ta cilj doseže. Je še ena stvar, ki mi zelo všeč, ne? Plato bolečine pri njemu je zelo visok in jaz rad delam z ljudmi, ki pač vsake malenkosti jih ne vrže stira. Gre v tej prvi fazi, na primer v vzgoji otroka, izredna pohvala moji mami, ki je v bistvu me kot otroka dala neke vrednote, ki so mi potem v športu izredno koristile. To je neka vztrajnost, delavnost. Nenazadnje moja mama je tudi učiteljica športne vzgoje. Potem kasneje, pri moji športni poti, pa je tle seveda moj oče, ki je če ne nazadnje vse skupaj mogel na začetku financirati in dan danes mi še vedno stoji ob strani, še vedno smo odličen tim in ja, torej družina tako v začetni fazi kot v tej končni izredno pomembna. V
Dve opcije sta. Ena opcija je dejansko pripravljalno obdobje, tako imenovano mrtvo obdobje, kar se tiče bordanja, ne, kjer je prioriteta delo na telesni pripravljenosti. Tisti dnevi so sila zanimivi. Ne. Letos smo dodala inline hokej, dodala smo downhill bike, se pravi vse neke 3D opcije. Ne. Potem ogromno je tekaškega treninga, kolesarskega, potem je pač popoldan praviloma delo z utežmi. To so treningi, ki pravzaprav predstavljajo eno muko tekmovalcev. Ne. Drugo so pa te opcije, ki se dogajajo med sezono. Ne. Temu jaz potem rečem resetiranje, ne, ker je pred vsake toliko časa potrebno se videti, ugotoviti, kje sva, ne, kaj manjka, kaj je potrebno popraviti. Določene stvari so, ker jaz ne zaupam tekmovalcu, kateremu koli, se pravi, biokemične analize, pogledati, kak je za krvjo, ne, pogledati, kak je za oksigenacijo. Nekdo reče, da je ok, ker ima feeling, da je ok, mogoče pa rezultat pokaže, da ni. Ne. Pa kje hodiš, Boris, to pa iščem te cel dan po celi Rogli, pa nijam jaz cajta, ej, moramo iti laufat, moramo iti v fitness, ajde, gremo, zdaj hiter tole naredimo. Trenerja treba zaupati, ti mora trener dati nek dobrobit k temu, kar ti delaš, kar ti treniraš, za kar se ti trudiš in trener lahko k temu zelo veliko prispeva. V primeru, ko pa trener ni v redu, ko se s trenerjem ne zastopiš, pa je v bistvu lahko hiter kontraproduktivno, tako da sem dejansko skozi samo kariero bil zelo izbirčen, pustil se sabo povprečno in imal samo najboljše. Trening bordera mislim, da je precej specifičen in sicer specifično zbordanje v asimetriji. To pomeni, da oni pač morajo obvladati svoj rekvizit v neki, kot bi temu rekel, vsiljeni poziciji. Ne. Bodi si, da so regular oziroma goofy, to pomeni, da pač imajo levo nogo naprej ali pa desno. Ne. Je ogromno navora, ne. V tem je ta specifika, ta navor, ne. Kar pomeni, da pač trup, ne, oziroma trupni steznik mora delovati izjemno dobro. Ne. Ali center, po domače povedano. To pomeni spodnji hrbet, ne, trebušne. In zato je tudi potrebno potem se po tekmah, po treningih, ne, po domače povedano, odvit. Ne. Se pravi, da drugače vodi to v eno tako precej sporno degradacijo ledvenega dela hrbtenice. Ne. Če imaš krajšo, pač si v večjem debalansu. Če imaš daljšo, si v manjšem. Ne. Ja. Tukaj si v najmanjšem. Ne. Ne. Ampak če imaš tisto, ki dejansko je tvoja, ne, in da imaš dejansko postavitev, ki je tvoja. Ne. Ker ti moraš desko živčiti, ne. V tem je problem. Ti moraš in tudi zdaj, ko si material menjal, ne. Tvoja senzorika se ne konča tu. Ne. Tukaj, ne. Ampak se konča tu, ja, kjer je deska. Kjer je konc deska. Ti moraš to živčiti, ne. To je ideja. Ne. Boli? Ta stran je bolj. Ja, ja. Ne? To je to, kar smo pregovorili, ne? Asimetrija. Vse do poroke boš vredo, ampak pozno se moraš poročiti. Ja, če sem dosti treniral, ali? Ja, ker ena stvar je to, kar pač je feeling, ena stvar je pa kemija in kemija praviloma se ne zlaže. Občutek je pa lahko zelo varljiv. Ura resnice, če sem že predolg na Rogli. Ja. Ne. Hvala. Pet, tri. Ja, malo čez ima, ne? Mhm. Malo smo čez. Ja. So tekmovalci, ki se ne šparajo in potem je potrebno narediti nekaj, čemu res rečem umetnost počitka, ne? Malo ga skulirati, po domače povedano. Ne. Je pa zdaj ena prednost, ki jo tehnologija ponuja. Ne. To pomeni 24-urni monitoring dobesedno. Sem zelo rad v naravi. Tudi moj šport se dejansko odvija v naravi. Kakor se da, zbežim ven iz fitnessa in počnem vse druge stvari. Kolesarim, tečem, delam poskoke zunaj, hokej igram. Skratka, kar se da, sam da sem zunaj, sam da sem v naravi, ker se mi zdi, da ti da narava pozitivno energijo, ki je pač med stenami ne dobiš. Izredno uživam v poletju in poletje zelo rad izkoristim predvsem na morju, kjer piha, ponovadi kajtam, kukor se da, nekaj natoplem, ker ne nazadnje me čez zimo dosti zebe in si nekako vedno želim poletja. Drugače pa igram tudi saksofon. En, dva, dva.
2. Sicer ne več tako redno, ker mi je žal šport ne dopušča. Uživam v glasbi, imam pa tudi zelo rad domače živali. Imam še vedno zlatega prinašalca, s katerim se rad odpravim na sprehod v naravo. Tako kot uživam v treningih v naravi, tako tudi uživam v sprehodih z mojim zlatim prinašalcem. Komunikativen, prijazen, ne vdriha, po drugih časih mogoče bi lahko kaj rekel, ampak raje zadrži za sebe. Tist, kaj pa potrebuješ, ti pa iskreno pove, trdo dela, dobro, rezultat ne smeje zostati. Veselilo me je, da ste dan preživeli z mano. Navijajte zame še naprej. Se vidimo.